Ak, zdaj pustimo, kako so tle zaračunali 65, pa koliko je bilo dejansko. Možno se to pol popravi, da z nabankam, pa oni to pa zgliha, da to ni problema. Ne? Ok, gremo zdaj ta kivi. Ena kila, tam sem eno kilo kliknil, oni so rekli 1,998. Tudi tle piše 1,998. Ja, ok. Zdaj pa. Na, okay, zdaj pa, če vakce testiram, torej tukaj dve vakce, ena je pač na standardna kuhinjska, čakaj, da tako je, natančno na en gram, ena je pa full, natančno, daj pa ne vem, full. Na, vidiš, daš gor, 200, vidiš, to mora biti 200, in ta 200. Ja, se mehan za njih, tako če pa kot tu daš, a ne, ti koti jih mečka njebe, ponovata, ne. Na tole ne glih, ta je v redu. Okay, in zdaj, če daš gor, daš to gor, okay, pa daš stare, da je na nuli. Okay, zdaj da dam to gor. Bo, daš stare, da je šlo v minus uno. Daš gor in je, lej. 892. 892, 892, ne, kot tle piše 998, to je minus 10%. Glej, toliko imamo inflacije, ne zvati.